V sredo, 28. marca 2012 ob 9. uri je župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek v svoji pisarni sprejel Jureta Mastnaka za prejeto zlato plaketo in prvo nagrado na mednarodnem tekmovanju za trobento v Beogradu in Matjaža Ravnaka za prejeto drugo nagrado na mednarodnem tekmovanju za klarinet v Beogradu. Jure, sem rekel čestitke za doseženo in se bom zelo vesel, ko bom slišal, da si še dosegel neke nove uspehe naprej, sicer pa vse dobro v glasbenem in sicer v tvojem življenju. Tudi tebi čestitke in sam pravilno naprej, evo, drugi Ja, jaz sem začel hoditi v glasbeno šolo v 2. razredu osnovne šole in sem imel srečo, da sem naletel na takega dobrega profesorja, kot je gospod Branimir. Enkrat pred temi tekmovanji sem šel na regijsko tekmovanje, ki je bilo v Velenju, pa sem dobil srebrno priznanje. Nisem šel naprej in sem bil čist potrt, ker sem imel previsoka pričakovanja. Pol je pa pač sem pridno vadil, pa me je gospod profesor, pa ravnateljica, pa korepetitor, ki so me vsi spodbujali, ne, da se ni tako hudo. In pol je že zelo hitro prišlo to drugo tekmovanje, regijsko, in tam sem se zelo dobro odrezal, sem malo ponosen na sebe, no. Je bilo super. Pol je bilo še državno v Novem mestu, sem tudi bil prvi, ne. Konkurenca je bila dokaj huda. Letos je bilo pa 9. mednarodno tekmovanje v šoli Davorina Jenkinjaka v Beogradu. Tam to so bili tekmovalci iz okolice jugovzhodna Evropa in okolica. Konkurenca je bila res zelo huda, ker za mano je bil tu imel mal manj kot eno piko prednosti, sem imel pred drugim. In pač sem zmagal, ne. Zdaj, bil sem že sprejet na konservatorij za glasbo in balet v Mariboru. Sem opravil sprejemne en dan pred tekmovanjem, pa na drugo gimnazijo v Mariboru bom hodil. Teda, pa letos na žalost zapuščam Zreče in glasbeno šolo Slovenske Konjice. Začel sem svojo glasbeno pot, ko sem se vpisal v prvi razred osnovne šole. Takrat sem se vpisal Frulico pri gospe Olgi. Nato pa sem mislil nadaljevati pri predmetu saksofon, ker me je zelo veselil, ampak se mi strokovno vodstvo šole mi je predlagalo, da je bolje, če se vpišem v klarinet, kajti bom potem tudi lahko igral saksofon in se jim zahvaljujem, da so mi to predlagali, ker se mislim, da se je res plačalo. Bil sem sprejet na prvo gimnazijo v Celju, in sicer umetniška smer, kjer je glasbena šola in Kajuhova gimnazija, je takšen program skup povezan, tako da imam pouk na prvi gimnaziji v Celju, nato pa na glasbeni šoli glasbene predmete. Letos mi je profesor za klarinet, profesor Mitja Ritlop, rekel, če bi se želel udeležiti v tekmovanju v Beogradu, in sem seveda bil takoj za. Pač veliko sem vadil, potem sem tudi bil operiran na nogi, tako da kakšen dan, dva pred tekmovanjem nisem vadil veliko, kajti nisem mogel. Mislim pa, da sem na tekmovanje dal vse od sebe, kar sem lahko v tistem trenutku, in rezultat, sem kar zadovoljen z njim. Ampak še točno vem, kaj izpopolniti, tako da je za naprej še vse odprto.